Lepo pozdravljeni. Prvi posavski tednik v maju seveda začenjamo s kresovanji in praznovanji ob prazniku dela. Nadaljujemo pa z obiskom predsednika države Boruta Pahorja v Sevnici in razstavo Jožeta Marinča. Bili smo tudi v Brežicah, kjer so predstavili načrte zaščite in reševanja, obiskali pa smo tudi Salamjado v Leskovcu pri Krškem. Za začetek pa se, kot rečeno, spomnimo praznovanj ob prazniku dela. Na predvečer praznika dela po Sloveniji tradicionalno zagorijo kresovi. Tudi letos ni bilo nič drugače. Mi smo se udeležili kresovanja na Trški gori nad Krškim, ki ima že dolgo tradicijo. Čeprav je sprva kazalo, da bi kresovanje utegnilo pokvariti nevihtno vreme, se je nebo nad Krškim k sreči kmalu umirilo in na Trško goro privabilo številne obiskovalce, ki so se nekateri z avtomobili, drugi peš, odpravili na prijetno druženje in seveda praznovanje na že tradicionalno prizorišče pri Lovskem domu. Kaj vam pomeni 1. maj? Zelo veliko. Jaz sem že v letih in sem rojen pred drugo svetovno vojno, tako da mi veliko pomeni. Kako pa ocenjujete recimo 1. maj nekoč in danes, praznovanje 1. maja, kresovanje? Ja, nekoč prej je bilo daleko bolj svečano, bolj veselo, zdaj pa se samo nekoličina tega udeleži, na žalost. Zakaj pa mislite, da je tako? Ja, zdaj, težko je reči. Kaj pa vi mislite, kakšno je vaše mnenje o 1. maju, o kresovanju? Ja, da bi se nadaljevalo, bi želela, ne? Da tudi naši otroci se navadijo na to. Letošnje že 31. kresovanje na Trški gori je tudi letos organizirala krajevna skupnost mesta Krško v sodelovanju z občino Krško in z lovsko družino Krško. 1. maj je tradicionalni praznik, praznik dela, vendar danes je zelo malo druženja, zato smo se odločili, da to praznovanje ne prekinemo. Ljudje se čedalje manj družijo, čedalje bolj so v depresiji, mediji jih obveščajo samo v slabih stvarih, tako da to je tudi priložnost za druženje, srečanje s prijatelji, krajani. Organizatori so pripravili pester program. Na voljo so bile kulinarične dobrote žara, brezplačen golaž, za najmlajše pa otroški kotiček. Za dobro vzdušje na letošnjem praznovanju pa so poskrbeli ansambel Majolka in godbeniki Pihalnega orkestra Krško. Kresovanja se je udeležil tudi župan občine Krško. Kar se tiče 1. maja, bi lahko rekel, da je to pač že stoletni praznik in je tradicija delavstva, ki sicer malo zgublja tisto svoj prvi pomen, je pa vedno znova aktualen in se sigurno najdejo problemi, ki bi na ta način nekako opozoril se na njih in jih tudi izpostavimo in jih se ta dan lahko mogoče malo bolj vidimo. 1. maj, simbol delavskih pravic in solidarnosti, je posvečen predvsem delu in delavcem, teh pa je žal v Sloveniji in tudi v Posavju vsako leto manj. Vsekakor bi si želel, da bi bila zaposlenost čim večja oziroma brezposlenost čim manjša, je pa to en precej težek splet, ki ga je težko recimo tudi z nivoja občine rešiti. Vsekakor je vsako delovno mesto, ki ga pridobimo, dragoceno in ga je treba res čuvati in ohranjati. Vendar pa upam, da bo v prihodnosti tudi na nivoju države in predvsem tam, da se bo našlo soglasje in nekako napravil red, ki bo potem tudi dal pogoje za to, da bodo podjetniki in podjetja dosti bolj zaposlovala in s tem se bo rešil tudi problem brezposelnosti. Središče dogajanja se je ob mraku z glavnega prizorišča preselilo k Kresu, kjer je zbrana množica nestrpno čakala vrhunec večera. Veličasten ogenj je ogrel obiskovalce in razsvetlil nebo nad Krškim, ter številne prisotne hkrati opomnil in spodbudil k združevanju, sodelovanju in prizadevanju k skupnim ciljem. Kresovanja pa so potekala tudi drugod po Posavju. Poleg tistega na Trški gori pa je bilo še posebej veselo v Boštanju in v Dečnem selu pri Brežicah. Zdaj pa v Sevnico, kjer se je na delovnem obisku mudil predsednik države Borut Pahor. Ob obisku se je seznanil s stanjem v občini, večjimi projekti v zadnjem obdobju in načrti ter željami za prihodnost. Predsednik je nato obiskal tudi socialni inkubator Posavja, zavod KNOV. V športnem domu Sevnica se je srečal s tamkajšnjimi športniki, ob koncu obiska pa se je srečal še z dijaki srednje šole Sevnica.
Predsednik države je najprej obiskal Sevniški grad, kjer se je srečal z županom občine Srečkom Ocvirkom, pod županoma Janezom Kukcem in Jožefom Žnidaričem ter direktorjem občinske uprave Zvonetom Košmerlom. Predsedniku so predstavili občino ter pomembnejše projekte v občini, ki sodi v okvir državnih projektov. Predstavljene so bile hidroelektrarne kot primer dobre prakse, predstavljena je bila potreba po kvalitetnejši prometni povezavi, kajti Sevnica ima težavo, da nimamo primerne cestne povezave z avtocestnim križem v smeri, kamor največ potujemo. Nekoliko je bila predstavljena gospodarska in socialna situacija v samem kraju, v sami občini in težave občin, ki smo velike in redko poseljene, s čimer je nekako predsednik začutil utrip tega območja v celoti. Na srečanju so izpostavili tudi nekoliko slabše prometne povezave občine z ostalimi deli države. S predsednikom sva se strinjala, da tudi čas slabše gospodarske situacije nas ne odveže od tega, da ne načrtujemo sodobnejših prometnih povezav, kajti čas, ko bo ugodnejši za investicije, je potrebno počakati oziroma biti pripravljen na ta čas z pripravljenimi projekti obnove in posodobitve prometnih povezav. Zato je ključna integracija cestnega in železniškega prometa s posodobitvijo železniške postaje v Sevnici z ukinjanjem nivojskih prehodov cesta železnica, tako imenovanih zapornic in vzpostavitvijo vsaj dela tretje razvojne osi oziroma navezovalnih cest izboljšave v smeri Sevnica Trebnje oziroma Boštajn Trebnje. Predsednik Pahor pa je precej pozornosti namenil tudi socialni situaciji in možnostim zaposlovanja v občini. Kako zagotavljati delovna mesta za mlade in kako ohranjati tudi tista delovna mesta, ki delujejo tudi v industriji, v predelovalni industriji, v mojstrskih poklicih, čemur je država v preteklih letih ali celo desetletju namenila premalo pozornosti. Kajti ti poklici se sedaj izkazujejo kot tisti perspektivni poklici, ki so iskani in naša srednja šola izobražuje za take poklice, vendar je interes dijakov sploh pred leti bil zelo nizek, v zadnjih letih pa se povečuje. In predsednik se je nekako v druženju tako z dijaki kot z nekaterimi direktori teh podjetij prepričal, da so tudi ta delovna mesta pomembna in ključna za razvoj v državi. Poleg obiska Sevniškega gradu je predsednik obiskal tudi socialni inkubator Zavod KNOF. Zavod KNOF je odgovor na socialno situacijo v tem zavodu, kjer so razvili socialno-podjetniški inkubator. Gre za inovativno idejo zaposlovanja posameznikov, ki ne rešuje vseh težav zaposlovanja posameznikov. Je pa pomemben kamenček v mozaiku reševanja težav in zato smo to prakso predstavili predsedniku. Sledilo pa je srečanje z najboljšimi športniki in športnicami v Sevniški občini ter ob koncu obisk srednje šole Sevnica, kjer se je predsednik pogovarjal tako z dijaki programa lesarstvo in vodstvom šole, kot tudi s predstavniki študentskega kluba Sevnica in podjetij, ki delujejo na področju lesarske industrije. Iz Sevnice pa v Brežice. Tam so že ob koncu preteklega leta izdelali občinski načrt zaščite in reševanja ob jedrski ali radiološki nesreči. Zdaj pa so predstavili še 4 nove načrte za primere železniške nesreče, množične nesreče na avtocesti, pojava posebno nevarnih bolezni živali in poplav na območju občine Brežice. Občina Brežice je zaradi naravnih in drugih nesreč ena izmed bolj ogroženih v Sloveniji, poudarjajo na občini, zato so pripravili občinske načrte za različne scenarije nesreč. Najbolj nevarna se nam je zdela jedrska elektrarna in potem smo šli pa po vrstnem redu sprejemanja načrtov oziroma izdelave. Nas pa še čakajo izdelava drugih načrtov zaščite in reševanja, tako da to še ni konec. Občina Brežice je in občina Krško sta ena izmed najbolj ogroženih občin v Sloveniji. In moramo še reči, da je občina Brežice celo bolj ogrožena od občine Krško, zaradi tega, ker imamo na svojem področju tudi letališče.
Tako da moramo narediti vsekakor en načrt zaščite reševanja več, kakor ga je dolžna izdelati občina Krško. V okviru zaščite in reševanja so na občini kot neobvezno obliko usposabljanja organizirali tudi usposabljanje prebivalcev za osebno in vzajemno zaščito s prikazovanjem postopka oživljanja z defibrilatorjem in brez njega. Naš cilj je, kakor sem že dejal, je seznaniti ljudi in jih podučiti tisti, ki ne vejo, kako v primeru potrebe, ko nekomu zastane na primer srce in mu ne zna nekdo pomagati, kajti vemo, da je ključnega pomena, da možgani dobivajo 4 minute kisik in kri. Če v 4 minutah, dokler ne pride nujna medicinska pomoč, določena oseba, ki se znajde takrat v bližini, bolnika, ne uspeva usposobiti srce oziroma delati, dajati umetno dihanje in stiske prsnega koša, ker potem človek, tudi če prije po 6-7 minutah nujna medicinska pomoč, mogoče tale človek ostane živ, ampak možgani umrejo. To pomeni, da je potem kot rastlina, ne? Lahko ostane samo še na aparatih. Ta projekt bo izvajal na terenu, to pomeni po krajevni skupnosti ekipe civilne zaščite, ki so usposabljeni za danje prve pomoči. To so bolničari, ki so naredili 80-urni tečaj za oživljanje. Poleg usposabljanja odraslih pa so v okviru projekta civilna zaščita v osnovnih šolah tudi učence višjih razredov seznanili z delom in poslanstvom, tako civilne zaščite kot tudi društev posebnega pomena, ki se v sistem civilne zaščite vključujejo. Mislimo, da je zelo važno, da že začnemo vzgajati mlade otroke, odraščajočo mladino in jim spregovoriti nekaj o pomenu zaščite reševanja. Na osnovni šoli Brežice bodo tako v okviru projekta pripravili 2 večji dejavnosti. Sprvo začenjajo že konec letošnjega šolskega leta, drugo pa bodo izvedli v začetku prihodnjega. Najprej bomo seznanili učence, ki že letos obiskujejo krožek oziroma interesno dejavnost prvo pomoč z društvi posebnega pomena za zaščito in reševanje. To prva seznanitev bo že letos maja, ostale pa bodo sledile v naslednjem šolskem letu. Druga pomembna naloga, morda za nas še pomembnejša, pa je ta, da bomo izvedli evakuacijo v primeru nesreče v nuklearni elektrarni Krško in pa seveda razdeljevanje tablet kalijevega jodida. Načrt imamo, seveda je pa potrebno tudi v praksi preizkusiti, kako to deluje. V brežiški osnovni šoli, ki jo v letošnjem letu obiskuje 718 učencev, sicer v skladu s pravili požarne varnosti vsako leto izvedejo najmanj eno vajo evakuacije iz šolske stavbe. Mladi sporočamo odraslim. To je bilo vodilo letošnjega natečaja Evropa v šoli, v okviru katerega je skoraj 300 osnovnošolcev in srednješolcev na različne načine ustvarjalo in tako izražalo svoja sporočila odraslim. V natečaju Evropa v šoli je v letošnjem letu sodelovalo 23 posavskih osnovnih in srednjih šol, kar je več kot 80% vseh šol na tem območju. Letošnje leto ni izbranega evropskega leta, ker so evropske volitve, zato smo letošnji natečaj Evropa v šoli povezali z otroškimi parlamenti, ki so imeli temo razmere v družbi, no tam mladi predvsem govorijo o svojih pogledih na družbo, medtem ko v natečaju Evropa v šoli so ustvarjali v literarni, likovni, video in pa fotografski govorici in podali svoja sporočila odraslim. Otroci so tako imeli možnost na različne načine sporočati svoja mnenja, želje in predloge odraslim, ne le svojim bližnjim, ampak tudi širši okolici. Otroci so zanimivi, prav prijetno jim je prisluhniti in prav zanimivo je pogledati, kaj nam imajo odraslim povedati. Tako da uporabili so vse od različnih likovnih tehnik, pa tudi na literarnem področju so spisali pesmice, spise in pa tudi svoje želje, v katerim so odraslim predstavljali, kaj si želijo. Letošnji natečaj smo nekako namenili temu, da lahko mladi sporočijo ne samo nam odraslim, ampak tudi odraslim, ki jih zastopajo v Evropskem parlamentu. Mnogo pisem je bilo tudi evropskim poslancem in pa tistim, ki odločajo, bom rekel, na tej evropski ravni. Izdelke učencev so najprej ocenjevali v okviru šol. Najboljši so se prebili na regijska ocenjevanja in od tam na nacionalni nivo.
Nacionalni odbor je ob zaključku natečaja razglasil tudi dobitnike nagrad za najboljše izdelke, med katerimi smo našli tudi tri posavske učence. Na literarnem natečaju sta se najbolje odrezali dve učenki osnovne šole Raka. V kategoriji prve triade je Eva Urankar za delo z naslovom Dragi moji osvojila tretje mesto. V drugi triadi pa Žana Urankar prvo nagrado za delo z naslovom Pravice. Na likovnem natečaju pa je tretje mesto v kategoriji prve triade osvojila tudi Laura Mehič iz osnovne šole Maksa Pletršnika Pišece za izdelek z naslovom Varujmo gozdove. Projekt Evropa v šoli je potekal že 15. leto zapored, v Posavju pa ga izvaja Zveza prijateljev mladine Krško. Društvo ljubiteljev suhomesnatih dobrot Leskovec pri Krškem je v sodelovanju z aktivom kmečkih žena Krško polje in krajevno skupnostjo Leskovec pri Krškem organiziralo praznik suhomesnatih dobrot in prvo leskovško salamjado, ki se je odvijala 26. aprila. Pridružili smo se jim med ocenjevanjem suhomesnatih izdelkov. Tri dni pred zaključkom prve leskovške salamijade je v okrepčevalnici Arhu Leskovcu pri Krškem potekalo ocenjevanje suhomesnatih izdelkov. Ocenjevalna komisija je po že dodeljenih kriterijih preizkušala vzorce salam, suhih klobas in slanine, ki so prispele iz Posavja in z Dolenjske. Mislim, da smo bili zelo uspešni, ko smo vzorce pobirali. Nabrali smo 60 vzorce salam, 12 klobas in mislim, da je 19 vzorcev špeha. Ne. Ocenjuje se izgled, prvo se pogleda salama, se oceni, kako izgleda, potem vonj. Za vonjem seveda vides, prerez, tekstura salame ne, in na koncu okus. Okus da največje število točk. Ne. In če imaš dober okus, je najboljši. Ne. Mislim, skoraj najboljši. Ne. Je šestčlanska komisija za salame ocenjevati, ne, za klobase pa za špeh. Tudi šestčlanska komisija, to se pravi, da so dve. Ocenjevali bojo te salame, bojo ocenjevali izkušnji sodniki, ki ocenjuje po vseh salamijadah skoraj po Sloveniji, tako da mislim, da bomo delali zelo na nivoju. Kot poudarja predsednik društva z 80 člani, ki je bilo ustanovljeno pred komaj letom dni, je eden izmed glavnih ciljev leskovške salamijade dvigniti kakovost izdelave suhomesnatih izdelkov. Ocenjevanja pa so se sicer udeležili že izkušeni pridelovalci salam. Salame že predelujemo doma okoli 15 let, se že s tem bavimo za ocenjevanje tako. Dobili smo že kar nepar nagrad. Hodimo na vse salamijade skoraj, so povabljeni. Tako da se malo družimo in tako državno je to vse. Prijavili smo se na navadno svinjsko salamo, malo goveje, domačo. Dobitniki nagrad so bili znani na zaključni prireditvi 26. aprila. Po mnenju komisije so najokusnejšo salamo izdelali na turistični kmetiji Škrbina v Vinici pri Šmarjeti, najboljšo suho klobaso je izdelal Stane Flege z mrtvic, najboljšo slanino pa Tomaš Flege prav tako z mrtvic. Priznanja, diplome in nagrade sta tekmovalcem podelila predsednik društva Jože Petkovšek in njihov tajnik Stane Zupančič. Sklepno prireditev premierne salamijade so organizatorji popestrili z glasbenim programom, z degustacijo suhomesnatih izdelkov ter s pogostitvijo članic aktiva kmečkih žena. Zdaj pa k glasbi. Po Sloveniji že potekajo vpisi v glasbene šole za prihodnje šolsko leto. Preživljanje časa z glasbo in plesom že vrsto let velja za eno izmed najbolj priljubljenih obšolskih dejavnosti posavskih otrok. Glasbene šole tudi letos vpisujejo v programe tako imenovane predšolske glasbene šole in glasbene pripravnice ter v programe glasbe in plesa. In sicer vpisujemo v programe predšolske vzgoje otroke stare 5 let, torej ki v tem koledarskem letu dopolnijo 5 let, v programe pripravnice vključujemo otroke stare 6 let, ki dopolnijo v tem koledarskem letu. Potem pa imamo program glasba in ples, v katero vpisujemo pa 7 let stare otroke, ne? In sicer tiste, ki opravijo sprejemni izpit. Torej v predšolsko glasbeno vzgojo se vključuje brez sprejemnih izpitov, v tako imenovano pripravnico oziroma vrtec, medtem ko za 7 leti začnejo na inštrumentu ali na plesu,
in se nekako kriteriji na podlagi sprejemnih izpitov potem dokazujejo, ali je otrok sposoben za vključitev ali ne. Sprejemni izpiti potekajo pred tremi različnimi komisijami, ker ta dan je na naši šoli kar velik praznik in tudi s tem povezana velika gneča. Najprej opravimo za starši in otroci skupaj en roditeljski sestanek, ki jim nakratko podamo informacije, kako bo vse skupaj potekalo. Zdaj, te tri komisije, pred katerimi to poteka, tri so za to, da hitreje vse skupaj steče, ne? Se pred učiteljem nauka o glasbi opravi najprej tako imenovan preizkus ritmičnih, melodičnih in takšnih sposobnosti. Otrok ponovadi zapoje pesmico, potem za učiteljem ponovi kakšen ritem in pove, kakšne tone sliši, ko me učitelj igra na klavir. In potem je zadaj še ena taka mala skupinica, bi rekel, učiteljev iz posameznih oddelkov, godal, trobil, brenkal in tako naprej, kjer pogledajo določene dispozicije, ki bi otrok vendar pri vpisu na to vrsto inštrumenta naj imel malo, pogledajo ali motoriko prstov, ali zobke pri pihalih in podobne stvari. Vse skupaj traja mogoče tam dobrih 10 minut in stvar je opravljena. Ne? To govorim za 7-letnike, ki vpisujejo na inštrument in ki imajo te sprejemne izpite, medtem ko vsi ostali se administrativno samo vpišejo 5- in 6-letniki v tajništvo šole. Naj pa istočasno povem, da bo ta vpis in tudi sprejemni preizkusi potekali v soboto 31. maja na naši šoli. Po podatkih statističnega urada je v slovenskih glasbenih šolah sicer največ zanimanja za učenje glasbil s tipkami, drugo največjo skupino sestavljajo tisti, ki se učijo igrati na pihala, tretjo pa tisti, ki se učijo igrati na godala. V glasbeni šoli Krško pa opažajo, da je v zadnjih nekaj letih najbolj upadlo zanimanje za igranje harmonike in diatonične harmonike. Sicer pa moram reči, da tudi na nekatere inštrumente, kjer sicer malo krizo z opisom po glasbenih šolah v Sloveniji, je pri nas kar močen, bi rekel, upisen interes, predvsem zaradi funkcioniranja vseh teh orkestrov, ki v Krškem delujejo, ne, od simfoničnega, krovnega, ki vključuje praktično vse inštrumente, do vseh, do big benda, pihalnega orkestra in tak naprej in seveda vseh šolskih orkestrov. Čeprav pa se v programe glasbe večinoma vpisujejo otroci določene starosti, ki je za posamezen program najprimernejša, vedno obstajajo tudi manjše odstopanja. Tudi tisti, ki je kasneje zainteresiran, ga poskušamo nekako vključiti, še posebej, če ima zelo izražen ta interes. Tudi pevce vključujemo nekoliko kasneje, ker je potrebna opravljena mutacija. Tudi pri plesalcih so razno razne variante, bi rekel. Sicer pa mi čutimo potrebo po zgodnem vključevanju in smo celo naredili en, bi rekel, oddelek, v katerega vključujemo 4-letne otroke, ne, ki ga sicer peljemo kot tako imenovani nadstandardni program. Ne, in ta skupinica se je izjemno lepo obnesla in bomo drugo leto verjetno nadaljevali z vpisom 4-letnikov v eni mali obliki, koliko smo jo sposobni organizirati in financirati. V programe osnovnega glasbenega in plesnega izobraževanja se v letošnjem šolskem letu v slovenskih glasbenih šolah udeležuje približno 25.500 otrok, kar je približno enako število kot leto poprej. Za konec pa se spomnimo še jubileja akademskega slikarja Jožeta Marinča. Ob njegovi 60-letnici so v lapidariju Galerije Božidarja Jakca v Kostanjevici na Krki odprli njegovo razstavo z naslovom Krispan. Zakaj Krispan, ta mož z dobrotami pod plaščem in kako se povezuje z njegovim ustvarjanjem, pa še kaj je umetnik razložil ob odprtju razstave. Tokratna razstava je bila prav posebna, saj odstopa od umetnikovega dosedanjega stila dela in razstavljanja, saj je tako umetnika kot tudi obiskovalca popeljala v mladost in otroška raziskovanja. V končnih zrelih letih sem se odločil, da bom naredil eno razstavo, ki je malo drugačna, kot sem zdaj delal, in sem tiste vse otroške sanje, ki sem jih imel v mislih, pa neke stare skice seveda, sem pol probal izpeljati v današnji razstavi. In tako sem naredil kalidoskop, to je moja prva igrača, ki sem imel kot mali otrok, in sem jo izpeljal v Hrastu, tako da vidiš pravzaprav
sliko, ki jo vsak svojo obrane in potem fotografira, ter jo da na med, tako sem jaz tudi napisal. Potem je tukaj še pojoča travica, to je kip zvočen, ki ga obračaš in s tem delaš en šum, en zvok. Skratka, pa se sprašuješ, kaj je resnica. Ker pojoča travica je bila risanka, ki je ravno to hotla povedati, kaj je to resnica. Posebno pozornost in tudi prostor je namenil tudi pesmim, idejam in mislim v interakciji z obiskovalcem. Tukaj v tej sobi je pa naprimer pesnik, kjer so ilustracije, ti pogledaš, pogledaš pesmi, razmišljaš, napišeš eno svojo misel, eno svojo idejo in jo prilepiš s čipalko gor na sliko. Slika je pa že tako in tako nek fosil, nek temelj, na katerega so generacije in generacije delale in sedaj zopet nova generacija naredi zopet nekaj novega gor. To je bila moja vedno stalna ideja. Ali pa naprimer sodelovanje pri Sudoku. To se pravi, ukvarjam se veliko s tem miselnosti. Zakaj? Zato, da razvijaš svoj um kar naprej in sem pač pogruntil, da je to Sudoku in zdaj tukaj lahko tudi napišeš, brišeš, zanimivo imaš in tako naprej. Ali pa naprimer slika kader, kjer so detalji, ne, na sliki, potem jih pa ti lahko sam kreiraš z temi roletami gor, dol, sem, tja, da narediš si svoj kader, svojo sliko, svojo idejo. Marinč pa je prostor namenil tudi svojim neuresničenim idejam. Vse tiste ideje, ki jih sem v življenju hotel narediti, pa niso bile izvedene, ker so preveč nore, ker so preveč čudne, so pa zdaj vsaj v skici tukaj podarjene, kot je naprimer mimohod okrog Kostanjevice po vodi. Potem je tukaj veliki stolp, ki naj bi bil v Kostanjevici in tako naprej. Tukaj je pač v svetu se to izvedlo. Jaz pa mislim, da tukaj v tem našem okolju bo malo težje. Jože Marinč pa je tudi sam sebe postavil v vlogo Krispana, bajeslovnega moža, ki so se ga še najbolj razveselili otroci. Zapravi, tudi ena vrste performance, ena vrste kip, ki deluje, pri nas je bil en božiček, Krispan, smo mi rekli otroci, ki je prinašal otrokom darila. Prišel je vas, odprl ta plašč, kot bi jaz zdaj odprl, ne plašč, in je ponudil, otrokom igrače. Starši so pa potem tole, evo ti, so pa to kupili. Marinč je tokrat torej dodobra prevodil otroka v sebi, pa tudi v vseh, ki so njegovo razstavo obiskali. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je vse, kar smo vam tokrat pripravili v oddaji Posavski tednik. Vabimo vas, da v naši družbi ostanete še naprej. Čez nekaj trenutkov namreč že sledi oddaja Posavje na dlani. Tokrat bo naš gost, krški župan Miran Stanko. Posavski tednik pa se v vašo družbo ponovno vrača prihodnji teden, ko bo z vami kolegica Vernesa Sadulaj. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.